belokranjskih občinah, Metliki, Semiču in Črnomlju, smo ustanovili lokalne odbore. Predsednica občinskega odbora v Metliki je postala Renata Brunskole, podpredsednica državnega zbora, poslanka Pozitivne Slovenije in predsednica regijskega odbora Bele krajine. Predsednik občinskega odbora v Črnomlju je postal Jože Rožman, predsednica v Semiču pa Sandra Džionini. Zbrani so se zavzeli za hitrejši gospodarski razvoj Bele krajine, spregovorili pa so tudi o boljši infrastrukturni integraciji regije, predvsem z izgradnjo tretje razvojne osi.